Ne vem, če se nam namerno nagaja, no, ja, ampak kaj se nam pa kraže možgane. Kaj, v čem je bil problem? Kakšna prigoda je. Ja, v bistvu ste mi dovoljeni, no, so zmeri neke prigode, pa pač pripravljaš, pa pol moraš še nekaj dodajati. Pa ni, ne, pa nazaj, pa to spet ni nekaj drugega, pa spet nazaj. Pa pol loviš roke, pa pol se malo zamudi, pa tako, ne. Ampak, kar je bila ena taka še res malo neprijetna, no, izkušnja lani, je bila teda na upravni noti, je bila pač ta, ki je zadolžena za event, je bila ravno na dopustu in ta, ki jo nadomeščala, v bistvu ni bila lih na tekočem z vsemi zadevami. Ja, in nas kličejo v bistvu nekaj dni pred festivalom, da je ugotovila, da mi te dovolje oziroma soglasje za uporabo zemljišč, ki smo jih pač priložili zraven, da sploh niso v bistvu od dejanskih lastnikov zemljišč, ja, in da to pač ne pride upoštevo. Od koga ste pa imeli soglasje? S kom? Ja, imeli smo soglasje recimo denega občinskega zavoda, ki je najemnik tega, pač neke pogodbe imajo odzadi z dejanskimi lastniki, oni so najemnik, oni oddajo naprej. Ne? Uh-huh. Pač, že v preteklosti smo pač delali dogodke, pa vem tudi, kje drugi pridobivajo, ker so, smo pač v komunikaciji z ostalimi organizatorji in pač je bilo vedno tako. Ne? Zdaj pa kar naenkrat to pač ne velja in da pač rabimo mi še prines pogodbo. Vi pa že vse zrihtan, že vse... Ne, itak, pač to je bilo že... Vse že stekal skoraj v bistvu, ne? Ja. Plus še eno drugo zemljišče, ki pa pač imamo neko srbsko podjetje, ki so bili včasih lastniki še tega kompleksa. Smo imeli tudi pač njihovo soglasje, ampak spet je bila druga srbska firma, ko je dejansko opisana v zemljiški knjigi. Zdaj, kaka vezi med njimi, ne vem, ampak vem, da pač dovoljenje izdajo oni. In zdaj, kako bi mi prišli do tega originalnega, mislim, tega podjetja, ki je upisano v zemljiški knjigi, pa da bi dobili to pogodbo, ki je sklenjena med njimi, jo dostavili na upravno enoto, to je bilo pač v dveh dneh skoraj nemogoče. Ne? Tako da potem smo šli na občino, so tam urgerali, ker pač je bilo jasno, pač, mislim, oni so najemnik. Ne? Ampak še zmeri pač je trajalo nekaj časa, pa malo taka neprijetna, no, izkušnja, ker pričakuješ neko profesionalnost. Yeah. Potem pa sploh, ko si ti pač, ki imaš na glavi milijon stvari, ki jih je treba urediti, ki so še zazrihte dva dni pred dogodkom, pa te potem z nekimi takimi... Nepomembnimi, ja, pa v bistvu, ki pač še nimajo niti provke, njihova napaka. No? E, to je klasika, le, ki ima nekdo 10 minut preveč cajta in se pač zapiču kakšne stvari, ki niso to pomembne. In se ne zaveda, da ti nimaš niti 10 sekund za njega.